Jaz ne razumem. Kaj? Kaj? Ataj bi, a ste vi zadovoljen s tem? Kaj ste? Pri tej svečki, moji vesečki, ti sranje vam povej, mama je bi. Ja, men daja, da sem zadovoljen. Kdo pa ne bi bil? Kapetan Dragon se vza upnik kralja Venceslasa, odlikovan z redom Borskega rdečega orla. Bivši aragonski kralj! Kaj? Kaj pa bi vi še več hotela? Kaj? Potem, ko ste bil aragonski kralj, vam je zdaj zadost? Če po paradah vlačite tistih 50 kelnerjev, oboroženih z bridicami, ko pa točno veste, da bi lahko na svoji trdi kepi nasledil Poljsko in aragonsko krono. Pri tej lešpici svečasti. Sakral, Venceslas je še čisto živil. Pa tudi, če bi recimo umrl. Ali nima cele legije otrok? Ja, kdo ti pa brani, da bi poklal vso familijo? Pa se postavi na njihovo mesto. A, mama je vi. Ne me žali, če ne, vas predstlačim v luknjo. Eh, ti bednik nesrečnik. Če grem jaz v luknjo? Kdo ti bo pa potem? Hlače nariti krpal. Ja, pa kaj bol? Saj imam jaz glih tako rit, kot vsi drugi. Na tvojem mestu bi jaz to ritjo zasedla kršen prestol. Neskončno bi lahko povečal s tvoje klobase. Veš čas bi jedu klobase. Pa še skočijo bi se vozil. Če bi bil jaz kralj, bi si zgradil eno veliko, veliko železno čelado. Tako, kot sem jo imel v Aragoni. Pa so mi jo tisti lopovi španski tako nesramno ukradli. Lahko bi si dobil pa tudi dežnik. Pa dol kraljevski plašč? Ne. Da bi jaz poklal poljskega kralja, rajši umrem. O, ti! Sem že raje širjeven, kaj ena boga izhušena, pogumna trkvina miš, kot pa da bi bil bogat, ko je ena zlikovska, zavaljena mačka, vabon od vampa! Kaj pa čelada? Kaj pa dežnik? Kaj pa dokraljevski plašč? Ja, pa kaj bol? Gre in zelo putne zrati. Ti sranje od sranja! Kaj je bilo težko zmehčat? Ne, ampak ti sranje od sranja! Se mi pa zdi, da sem ga načela. Če bo Bog dal, pa če bom jaz dala, bo mogoče danes teden že Poljska kraljica. Nekaj sem se spomnil, pridem tako.
se odločil, da vas naredim v litvanskega vojvoda. Kako pa to, ATB? Jaz sem mislil, da ste vi en revež. Čez par dni bo poljski kralj.
žalostni ostati sam na tem svetu. Vede, da je grozljivo maščevanje moja edina dolžnost. In biti star komaj 15. 16! Let. Imam že težave s prepavo. Kirarit, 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 aha! Me šraufa, pa glih zdaj, ko mi bojo prinesli ta veliko čelado. No, to je pa lepo, ampak še lepše pa je, da sva zdaj kralj in kraljica. Ja, prav si imela, mama Ebi. Tudi litvanskemu vojvodi se imava veliko zahvaliti za to. Pa ne, ni zdaj o tem pajacu pohlepnem. Zdaj ga ne rabim več. Tukaj pa delaš veliko napako. Proti tebi se bo obrnil. Kaj me briga ta možakarček? Znam ga me glih to skrbi, kot za bugre lasa. Pa, a ti misliš, da si z bugre lasom že opravil? Sabla financarska, jaz seveda sem. Kaj pa naj mi naredi ta 14 let? 16! 16 letna otroška opica. A, taj bi, zdaj pa pazi, kaj ti bom rekla. Bodi dober do bugre lasa. Meni verjemi. Da bi bilo bolje, da bi ga pridobil zase. Nehaj me psovat, mama, in bi, da te ne bom sesekljal slučajno. Prinesite bagajno od plemičev, pa kljuko za plemiče, pa nož za plemiče, pa knjigo za plemiče, no potem pripeljite pa še plemiče. Daj no, ataj bi, zadrži se malo. Imam vam čas najaviti, da hočem biti bogat. In da bom za to dal prebiti vse plemiče in bom pobral z njihovo lastnino. Ljudko in vojaki, branite nas! Privelite prvega plemiča in kljuko za plemiče. Tiste, ki bojo obsojeni, gre v luknjo, kjer bojo razmožganjeni. Kdo si ti, požeruh? Grob vitebski! Dohodki? 3 milijone reksa. Obsojeni! Kakšna nizkotna krvoločnost! Drugi plemič! Kdo si ti? Veliki vojvoda Poznanski. Odlično, izjemno, samo to se pa devet. V luknjo! Tretji plemič, kdo si ti? Vojvoda Kurlandije, Talina, Jelgave, Rige. Zelo dobro, zelo v redu. Je to vse, kar imaš? Ja, vse. Obsojen! Četrti plemič, kdo si ti? Princ Podolski. Hodki? Bankrotiral. Za te umazane besede! V luknjo. Peti plemič, kdo si ti? Markiz Torunski, polotski knež. V luknjo. Kaj pa ti jamraš, mama Ibi? Preveč! Ja, preveč, a lahko povem do konca. Preveč si krvoločena. Ja, če si pa sredstva pridobivam. Zdaj mi bo pa en prebral moj seznam mojih posesti. Notar, preberite moj seznam mojih posesti. Knježevina Podolska, velika vojvodinja Poznanska, vojvodinja Kurlandska, grofija Sandomirska, grofija Polotska, grofija Tobrunska. Naprej! Ni naprej. Kako ni naprej? Dajmo pohte! Vse plemiče v luknjo! Zdaj bom delal zakone. To bomo pa še videli. Najprej bomo začeli s pravosodjem, na kar bomo prešli k financi. Nasprotujemo kakršnim kol spremembam. Zdrav!
Kot prvo sodniki ne bojo več plačani! Ja, od česa bomo potem živeli? Grozljivo! Sramota! Skandal! Ogromno! Mi ne sprotujemo sojenju v takih razmerah! Sodnike je luknja! Se vi zdaj bavate z mano? Vse financar je v luknjo! Ataj bi, kakšen krata si, samo še se pobil! Štreko, štreka! Še pravice ni več, tudi finance ne bo! Ja bom šel pa sam po vasih in sam pobiral davke! Gospodje, otvarjam sejo, pa vam svetujem, da ste tiho, pa da ste lepo pridni. Najprej bomo spregovorili o poglavju finance, potem pa bomo govorili še o enem sistemčku, ki sem si ga jaz izmislil. In s pomočjo katerega bomo napovedovali vreme. In odganjali leš. Izvrstno, Atajdi. Kakšen bebec. No, evo, pa je zišel, ampak eno pismo je tukaj. Preberite ga, najbrž je od Bordurja. Točno. Pravi, da ga je car zelo lepo sprejel, da bo napadel državo, prevzel oblast, Vugrelasa postavil na prestol, tebe pa bo bil. Oh, kako me je strah! Ja mislim, da bom umrl! Joj, kako se mi smilam! O, gospod, kaj naj? Samo ena rešitev je, Atajbi. Vojna!
odkorakamo in na prestol spet postavimo rod mojih prednikov. Hura! Hura! Vse davke. Vse davke? Vse davke. Vse davke, ki jih je uvedel grozni Ataj, bi bomo ukinili. Bravo! Hura! Dene jih! Vse kamen bodo popil! Sveti Jure, zadeli so me! Jebem ti, umiram! Krmečte kamne! Zmaga! Noga ti božja, špičasta glava, od teleta vsi umrl, ker umiramo od že. Pa še zmatrani smo. Sem gospod, a nič od Rusov še ni? Kaj? Vse je izgubljeno. Poljaki imajo upor. Mene so ubili. Ja, ti tič krokarski, žival nesrečna, sova ga maša, kje pa ti take pobiraš? Lej ga no, pa tudi slika. Kdo je to naredil? Bog gre las, grem staviti. Ja, ti pamš po stranski, če bi to prevedel, bi se lahko tako iz celo vojska samo nazval. Ne, ampak ti, gospod Mulc, imaš pa v glavi dost več perjaka pameti. No, pet lepo v prvo bojno vrsto, povalinček, no? Sam Ataj bi, a ne vidite Rusov tam na plenot? Rusi! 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 Vrati! Pa res Rusi, pripravimo se na bitko. Vaš ukazi bodo izpolnjeni. Paži, ja te bi to ne kuši, to je 9 metrov!
debelajso čov sem šla v kripto po denar. Malo zatem je malo manjkala, pa ime Bugras, pa tisti njegovi norci s kamni pobili. Potem pa sem še izgubila svojega kavalirja, Palotina Girona, ki vsakeč od ugodja skupadel, ko me je videl. Pa tudi pravijo, da ko me ni videl, kar je pa sploh više kene ljubezni. Zame bi se dal ta reček na dva dela posegat. Dokaz pa je to, da ga je Bugras na štiri dele nasekljal. Pipapa, joj, umrla bom! No, in potem sem končno zbežala pred to bando podivjano. Grem jaz ven iz salače, prijem dobi se vsi mostovi zastraženi. Hočem preplavati reko, se mi je zdelo, da bo to zaustavilo vse zasledovalce. Ampak so se z vseh strani zbrali plemiči, pa tekli za mano. Tisočkrat sem premislila, zdaj je konec. Obkrožena s Poljaki, vsi so me hoteli pogubiti. Pa sem jih na koncu vse premagala in sem po štirih dneh snežnih dirk po svojem bivšem kraljestvu zdaj končno tukaj. Štiri dni? Štiri dni nisem niti jedla, niti pila. Če me je pa Bugrela s tako pritiskal. No, zdaj sem pa rešena. Sokola bom od matrene in od mraza. Me pa prav zanima, kaj s tistim bajsem debelajsastim. Torej z mojim nadcenjenim soprogom. Ampak financo rek staroško sem mu pa dobro postrgala. Pa še njegov kon financarski, ki je crkaval od lakote. O, se res že dolgo ni videl ovsa. Bogi ribaš. Joj, kako je to smešno! Joj, kako je to smešno! Joj, kako je to smešno! Sem pa na žalost izgubila svoj zaklad. V Varšavi je. Ga bo dobil, kdor ga bo hotel. Zdaj. Izkoristimo dejstvo, da je noč. Se bom delala, da sem nadnaravna prikazen. Pa ga bom prisilila, da mi bo vse greha odpustil. Sveti Anton, tu nekdo govori Ibana!
da bomo kmalu videli to našo presladko, drago Francijo. Stare prijatelje in pa ta naš mondragonski grad. Saj bomo kmalu tam. Čez par momentov gremo mimo Esinorskega gradu. Končno bom videl svojo drago Španijo. In najni rojaki, naj bodo z odprtimi usti poslušali o neverjetnih dogodivščinah. Ja, to pa ja. Sam se bom dal imenovati za finančnega advokata v Parizu. Ja, to ja. Ampak kaj se to tuk trese? Nič. To ni še nič. Ravno smo prehiteli en senorski ir. Naša ladja pluje po ogromni valovi Severnega morja. Zlokobno, negostoljubno morje, ki obliva to zemljo, imenovano Nemčijo. Tako je imenovana, ker tam živijo Nemci. Temu pa jaz pravim učenost in razgledanost. Ampak, kako lepa je šele ta država.